Tokratnega tabora v Novem mestu se je udeležilo okrog 90 mladih, tabora v Bohinjski Beli, ki je potekal istočasno, pa kar 240 mladih. Zdi se mi, da ponuja taka zelo znanja, ki se jih mogoče ne moreš naučiti nasploh v civilnem življenju, pa tudi zanima me varnost, varstvo pa obramba, take stvari, tako da je zelo fajn za prihodnost. S taborom pričenja prihodnji teden v Novem mestu še ena skupina. Napovedanih je že nekaj več kot 140 mladih. Kar smo videli danes in kar smo videli včeraj, to je tisto, kar mladi potrebujejo. Se pravi, moštveni duh, timsko delo, tovarištvo, pomoč sočloveku, skratka vse te vrednote, ki jih Slovenska vojska pooseblja. Ministrstvo za obrambo poletni tabor Mors in mladi organizira že 18. leto zapored. Leta 2019 so začeli tudi zimsko izvedbo. Velika vrednost teh taborov je pa, da znajo potem tudi v zasebnem življenju, v vsakdanjem življenju funkcionirati drugače. In ti tabori so res izjemno koristni, med mladimi tudi dobro sprejeti. Tudi starši so bili zelo zadovoljni in navdušeni. Udeleženke in udeleženci so imeli v 6 dneh, kolikor tabor poteka, priložnost spoznati veščine preživetja v naravi in na bojišču, veščine gorništva, osnove prve pomoči, streljanja zračno puško. Tako visoke motivacije včasih ne vidiš tudi med odraslimi, kot so jo pokazali ti mladi, kakšna motiviranost, kakšne ideje, kakšna pripravljenost za skupno dosego cilja in to je res ena zelo, zelo pozitivna zgodba. S tabori bodo nadaljevali tudi v prihodnje in jih bodo še nadgrajevali.